Tretja zmaga v domačem prvenstvu in tretjič s petimi doseženimi zadetki. Tokrat je iz Maribora s petardo odpotovala Gorica. Kljub dejstvu, da so naši bubeci prevladovali na igrišču, smo prvi strel v okvir vrat videli šele v 10. minuti. In ta je že bil takoj zadetek. Jan Mlakar strelec. Definitivno je lažje, ko daš gol, potem mora nasprotnik vsaj poskušati malo napadati, dokler ga ne daš, je težko in mi smo naredili no, to, kar smo se želeli. Le 4 minute kasneje, spet po podaji Mešanoviča na mestu Luka Zahovič, 2-0. V 19. minuti je Alex Pihler iz kakih 20 metrov tako testiral Sorčana. No, v 22. minuti pa je bilo že 3-0. Iz kota je podal Derviševič, na mestu pa Ivković. Najlepša priložnost Goričanov je prišla v 27. minuti, ko je tako utekel Filipović, a streljal preko vrat. Še eno lepo akcijo Maribora smo videli v edini minuti sodnikovega podaljška v prvem polčasu, ko je tako poizkušal Zahovič, a je žoga zletela preko vrat Gorice. Po prvem polčasu torej Maribor-Gorica 3-0. V drugem polčasu so nekoliko podjetneje začeli gosti, v 54. minuti je tako poizkušal Kolenc, na mesto je bil Handanović. V 60. minuti pa zelo lep strel Zahoviča, pa še lepša reakcija obrambe Gorice. V 67. minuti ni prišlo do zadetka tudi po tej dobri podaji Derviševiča iz kota. No, v 78. minuti pa 4-0 in po lepi akciji je v polno zadel Dare Vršič. V 85. minuti smo videli še en lep poizkus Denisa Klinarja, žal mimo. Končni izid Maribor-Gorica pa je tik pred koncem tekme dosegel kapetan Marko Stavares in to na tak spektakularen način. No in zdaj so vse misli vseh usmerjene v ta četrtek, ko pridejo Rangersi v Ljudski vrt in ko še zagotovo ni vse izgubljeno. Jaz sem danes čutil, da smo skupnimi močmi tekmo zmagali, ne da je bil vsak po sebe na igrišču, ampak da smo skupnimi močmi, potem je jasno, ok, ta izkušenost, ki jo imamo, malo pripeljala do tega, da smo tekmo umirili. Na koncu spet dali malce gasa z menjavami in zmagali visoko. Kar se tiče četrtka, optimistično, ker imamo kvaliteto in imamo tudi znanje pripraviti tekmo in na kakšen način jih premagati. Ker verjamemo in ker lahko, ker smo Maribor.